Kako se je sploh rodil prepisani? Kako je sploh nastala ta serija? Nastala je kot ena ideja, kot štos med prijatelji. Že dolg nazaj, tam od leta 2001, tam so prve ideje prihajajo. In te stvari sem potem v glavi mlel nekaj časa, kot eno idejo in se potem ta ideja v glavi čez leto in leto zmer bolj širila in oblikovala in neki liki. Ampak je bilo to neko bluzenje, ker ni bilo na horizontu nekega resnega projekta, da bi se to spravili v meso in krim. To je bilo neka sanjarjenja, ampak zelo, bom rekel, kar izdelana. Ne? Sem že kar izdelan, če bi bil lik tak, pa če bi bil en tak lik, pa en tak lik bi bil hud. Tako da, to je bilo že zelo zgodaj zamišljen. Pa si razmišljal takrat tudi že o formatu? Ne, nikoli. Sploh nikoli in ta serija ne bi zagledala belega dne, če ne bi nekdo drug jo porinil v gibanje. In sicer je šlo za, mislim, da razpis kulturnega ministrstva. Razpis za audiovizualne vsebine kulturnega ministrstva in ko smo to videli, sem se spomnil na Jonasa, ki mi je pa seveda prej pripovedoval te ideje. Na kakšni žurki. Mogoče bi naredili na Ljubljanko, pa to. Tako da potem smo kandidirali in smo dobili nekaj sredstev. Ne? Dobili smo 50.000 evrov, kar se je tako mogoče komu zdel veliko, ampak na koncu se je izkazal kot zelo, zelo veliko premalo za tako produkcijo, kakršno smo se na koncu šli. Ne? Kar osnovi naredili ste pa platformo zelo podobno kot recimo Avatar. Ne? To je vse HD, vse se snema na green screenu. To je zelo... Mislim, tako, jaz sem to... Se nam zdi, da omenjaš Avatarja v zvezi s prepisanimi, a veš, me malo strese, ampak se mi dobro zdi. Ampak, mislim, je ta tehnologija v osnovi, ne? Približno je digitalno posneta, digitalno obdelana nadaljevanka, prva posneta v celoti v digitalnem studiju. Tako, mislim, da smo že naprej računali, da bomo slike te, ki jih bomo gledali, vnaprej smo na to računali, da jih bomo digitalno obdelali. Se pravi, zamenjali ozadje, pričarali malo več magije, kot se je le da pričarati z računalnikom. Tako da ja, serija je nastala pravzaprav, dobro, posneli smo jo, potem se je pa dooblikovala do konca v računalniku. Uh-huh. Toliko imamo skupnega z Avatarjem ali pa z Hobiti ali kaj so že. Je pa res to, da ko je prišel Avatar ven, nam je to dal še več, bi rekel, bolje poguma, da bi se šli nekaj tacega. Uh-huh. So pa še enkrat podarjam, vse te primerjave z Avatarjem, prosim, jih jaz sprožil kolega novinar. Da ne bi izpadli, da se res hočemo primerjati s tem. Ne, nočemo se primerjati z Avatarjem, prosim. Niti s katerim koli drugim projektom. Gre za